Dragi učenci, pozdravljeni. Za začetek upam, da je pri vam vse v redu. Pri meni, kot vidite, vse po starem. Tako da, danes vso ves protokol že poznamo, vemo, kako to gre. Nova ura geografije je na daljavo, pa se kar lotimo dela. Za začetek bi rad eno stvar poudaril. Pri današnji uri bo res pomembno, da razumete tisto, kar smo delali prejšnjo uro. Kajti, danes bo prva nova stvar, ki jo bomo obravnavali, da bomo pogledali, katera podnebja se nahajajo v Južni Ameriki. Če ste vi napol prespali prejšnjo uro, če ste jo samo pogledali, se majhno hecali pa nič naredili, predvsem nič v glavo noter spravili, potem bo to, kar bo zdajle sledilo, piflarija. Vemo, da sicer je tudi piflarija delo, vendar je piflarija nekoliko Sizifovo brezvezno delo. Najbolj pomembno je, da uporabljamo logiko pri vsaki stvari, sploh pa pri geografiji, kjer je vse stvar ali pa zelo veliko, no, da sem res iskren, zelo veliko je stvar logičnega razmišljanja. Če nekaj razumemo, potem razumemo tudi tisto drugo. Se ne učimo na pamet. Namreč, v drugi konferenci imamo tri celine, pri katerih je treba razložiti podnebja, podnebne dejavnike, če se mi učite vsako od teh celin na pamet, če ne razumete stvari, potem verjamem, je zelo veliko enega dela, ampak ne sprejemam teh izgovorov, da mi jamrate doma ali komurkoli, kva vse Tomšič hoče, kar tri celine moram znati razložiti podnebje. Če pa je vse v logiki, Tomšič od tebe hoče samo, da bi logiko razumel tistih 5, 7 osnovnih podnebnih dejavnikov, kako delujejo, da se je naučil kuhati podnebje dobesedno. In, če to znaš, potem ni to nobena piflarija, ni nič težkega, je samo logika in samo uporabljanje eno in istih pravil na vsaki celini in stvar je zelo lahka. Tudi potem, ko se rišejo podnebja po celini, to ni nobeno učenje na pamet, to je sama uporaba logike, logičnega predvidevanja oziroma razumevanja tega, kar smo že od šestega razreda naprej pri geografiji od spoznavanja prvih podnebnih dejavnikov in toplotnih pasov naprej ves čas ponavljali, utrjevali in tem postopoma nadgrajevali. Tako, za začetek, no, prvo stvar, ki jo bomo ponovili, in prosim, res ponovite. Prva stvar so zemljepisna imena. Kako smo, na katere geografske enote smo razdelili Južno Ameriko. Kar vzemi zemljevid, lahko odpreš na strani 150, tam, kjer imaš samo Južno Ameriko, lahko odpreš tam, kjer imaš na strani 132, kjer imaš Severno, Srednjo in Južno Ameriko skupaj. Meni je vse eno, samo ti moraš proučiti en in drug, ali pa mogoče še kakšen tretji zemljevid in ugotoviti, kateri ti najbolj ustreza, na katerem boš najlažje vsa tista zemljepisna imena, ki smo jih pri spoznavanju reliefa oziroma naravno-geografskih enot, kakorkoli že temu rečemo, spoznali. Pri tej celini, uni, drugi, tretji. Torej, vse piše noter v atlasu, samo vedeti moraš, kje pogledati. In to veš samo, če sproti vadiš. Potem to ni nič težkega. In dobro veš, da za eno točko jo vprašam, to vprašanje, torej neka zemljepisna imena oziroma razdelitev reliefa ali pa naravno geografskih enot, čisto vsak. To je skoraj podarjena točka, če si vsaj malo doma delal. Tako da, zaenkrat dovolj mene, čas je za tvoje delo. Nadaljuj z ogledom tega posnetka, šele ko boš pokazal na zemljevidu in na glas povedal čisto vsa zemljepisna imena. Potem poglej v zvezek, ne odpiraj zdajle zvezka, zdajle se testiraj, zato da veš, pri čem si. Potem šele odpri zvezek in potem poglej, koliko si pravilno zadev. Če česa nisi zadev, če si pozabil, potem trikrat, petkrat ponovi, zato da boš torej utrdil to zadevo.
istočasno ponovi še za ostale celine ta glavna zemljepisna imena in potem šele nadaljuj z ogledom tega posnetka. Ja, kaj še čakaš? Pauzo pritisni, nič naprej, a sem naredil vse, kar je treba? No, zdaj pa lahko poslušaš naprej posnetek. Tako, dobro, ko smo torej obnovili zemljepisna imena, ko smo pogledali, kakšen je relief, vemo, da sploh, kar se tiče podnebja, je relief pomemben podnebni dejavnik na vsaki celini, zato spoznavamo ta osnovna zemljepisna imena, ki se tičejo reliefa, ta najpomembnejša zemljepisna imena, ki se tičejo reliefa. Potem gremo na podnebne dejavnike, ki oblikujejo podnebje Južne Amerike. Zapri zvezek, ponovi sam pri sebi, katere podnebne dejavnike vse poznamo. Pred sabo imej odprt zemljevid Južne Amerike in pomisli, kako vsak ta podnebni dejavnik pri Južni Ameriki vpliva na podnebje. Ko boš šel čez vse skozi, potem odpri zvezek in poglej, ali si povedal res vse, kar smo povedali. Če si zadovoljen s svojim odgovorom, potem v redu. Če nisi zadovoljen s svojim odgovorom, potem se to nauči, utrdi, da boš razumel. Šele ko boš razumel, nadaljuj z ogledom posnetka. Ker, če ne, sem že uvodoma povedal, bo to, kar zdaj sledi učenje na pamet, ne pa razumevanje. Če, ko si bral svoje zapiske v zvezku, ugotoviš, da morda česa od podnebnih dejavnikov ne razumeš. Ena izmed dobrih lastnosti tega, da imamo pouk na daljavo, je to, da so vam od zdaj naprej moje ure geografije vse za nazaj dostopne na internetu, srednjo uči, če treba, na dosegu enega, dveh klikov. Samo odpri si tisti posnetek, poglej, ko sem ti razlagal o podnebnih dejavnikih, še enkrat poslušaj, ali začetka do konca o podnebju, ali pa saj tisti del, ki se ti zdi, da ga ne razumeš. Vedno pa me lahko kadarkoli vprašate, ali v komentarjih pod tem YouTube posnetkom, ali če mi pošljete e-mail, ki ga pa že poznate. Če ga ne poznate, poglejte kakšnega izmed prvih posnetkov šole na daljavo, kjer je bil objavljen. Skratka, izgovorov ni, samo nekaj lastnega dela je pa vendarle treba v to noter vložiti in potem vse gre. Torej, zakaj pa še zmeraj poslušate ta posnetek? A ste ponovili vse podnebne dejavnike? A ste čišči zihar? Mislite ali veste? Pa nič glasa, nič pomoči iz publike, pa klica v sili prijatelja. Vse iz svoje glave. Ko boš pred mano gor sedel, pa pridobil oceno, ali pa kaj bo pisno ocenjevanje znanja pred tavo, takrat ne bo klica v sili, pa glasa ljudstva, pa polovičke in podobnih stvari. Ja? Takrat bo samo tvoje znanje. Torej, kaj še čakaš? Pauzo pa ponavljati. No, in ko si vse ponovil, šele zdaj pa lahko slediš naprej moji razlagi. Torej, naša glavna tema za začetek bo samo mehno. Evo takole, mogli smo malo preurediti tehnologijo za to, da se vidi tisto, kar se mora videti, ne pa kaj drugega. Ja, danes bomo pogledali, katera podnebja konkretno so se zdaj po tem prepletu, součinkovanju, medsebojnem součinkovanju vseh podnebnih dejavnikov, katera so se izoblikovala v Južni Ameriki. Seveda vam mora biti, upam, da jasno, da smo v osnovni šoli, da marsikakšno stvar tudi poenostavimo. Zato pa, kdor hoče več vedeti, gre na gimnazijo ali pa potem to tudi študirati. Zdaj, vsako pot, kadar smo spoznali eno celino,
sem vam jaz podnebje razložil in potem ste dobili takle zemljevid, na katerem smo si potem, ko smo se pogovorili o delovanju vseh podnebnih dejavnikov, ko smo ugibali, razmišljali, katera podnebja bi že znali prikazati, smo jih potem skupaj gor risali in na tiste, vsak je dobil svojo kopijo tega zemljevida in ste potem gor to narisali. Zdaj, ker so trenutno malo drugačne razmere, se bo seveda treba prilagoditi. Nekateri imate doma tiskalnik oziroma imate možnost, da si zadevo na nek način natisnete. Tisti, poglejte priponko v tem navodilu, ki vas je pripeljalo na ta video posnetek, tam je v priponki tudi ta zemljevid, ki si ga lahko natisnete. Lahko si ga, ni pa nujno, da ne bi kdo rekel, da imamo tiskalnika, nisem mogel, da mi pa ni treba tega znati, ne? No, tega izgovora ne upoštevamo. Obstaja tudi druga varianta, nič kaj težka. Preden sem učencem začel dajati printe teh zemljevidov, smo namreč delali na drugačen način, na takšen, kot ga boste zdajle spoznali. Na printe teh zemljevidov smo prišli samo zaradi tega, ker je bil tisti, torej nekoliko več časa je vzel in namesto, da bi razlagali, smo risali. Bolje je razlagati, kot pa risati. No, ampak ker ste doma in ker imate veliko časa, boste najprej odprli učbenik na strani 92, kjer se nahaja ta zemljevid. In potem boste vzeli v roko svinčnik, pa verjetno še radirko, pa modro barvico. In zdaj ne komplicirati. Tisti, ki nimate tiskalnika, si pririšite v zvezek, približno, zelo približno, nismo pri likovni, da bi natančno kopirali, ampak pač potrudite se, ampak naredite približen obris Južne Amerike. Tudi označite si tiste vzporednike, ki so najpomembnejši. To pomeni tule južni povratnik, pa ekvator, pa recimo 40 stopinj, ki nam prikazuje mejo med katerima dvema toplotnima pasovoma. No, čakam. Nekje je slaba povezava, nič nisem slišal. No, upam, da v vaši glavi je bil odgovor jasen in glasen. Meja med katerima dvema toplotnima pasovoma je tu, pa seveda tudi tule, a ne? Torej, te najpomembnejše stvari si na skici označite in potem si tudi z modro barvico približno označite odtenke tele modre barve. Torej, tam, kjer so najmočnejši, zelo poudarite, tam, kjer so srednje močni, srednje močno poudarite, tam, kjer so najbolj svetli, pa čisto nalahno obarvajte z modro barvico. Če boste delali z barvico, bo to najlažje. S flomastri boste težko delali različne odtenke modre barve, pa tudi hitro se lahko zmotite in potem, kdo bo to popravljal. Torej, ko to naredite, je pa čas, da gremo korak naprej. In sicer, že v prejšnjem posnetku sem vam, ko smo se pogovarjali o podnebnih dejavnikih, sem vam že nakazal, katere vrste podnebij se bodo izoblikovale v katerem delu izmed Južne Amerike. No pa zdaj ne goljufati. Po spominu pobrskajte oziroma zazrite se v ta zemljevid, ali v učbeniku, ali v tistem, ki ste se ga natisnili, ali v tistem, ki ste se ga sami v zvezek prerisali. Torej, ponovite vse podnebne dejavnike, glejte v ta zemljevid in razmišljajte, kaj zdaj to vpliva konkretno. Kakšna podnebja, katere vrste, kateri tipi podnebij so se izoblikovali, glede na to, kako že veste, da podnebni dejavniki delujejo na podnebje. No,
Pri razlagi smo za večino tega pravzaprav že namignili. Edin za tale repek tule dol vam nisem dal še nobenega namiga. Vam ga dam pa zdajle. Torej, tudi brez namiga bi, če razumete delovanje podnebnih dejavnikov, mogli ugotoviti, kateri dve podnebi se tule dol nahajata. Naj bo to izziv, tuhtajte nekaj časa, a znate ti dve podnebi tule dol umestiti? Namig, ki vam ga dam, je, a smo ob oceanu, smo ob morju, smo, ja, ampak ne past na osnoven trik, na osnovno foro NPZ-ja ali pa mene ali pa kogarkoli pri geografiji. Kaj ti, če si takoj pomislil, aha, v oceanu smo, vse tole tle dol je oceansko podnebje. Potem si storil klasično napako iz nerazumevanja, ali pa bolje rečeno, iz tega, ker nimaš podnebij po predalčkanih, tako kot smo se učili. Rekli smo, vsa podnebja razporedimo po predalih in določena podnebja sodijo v točno določen predal in v nobenega drugega. Nobeno podnebje se ne nahaja v dveh predalih. Torej, pozorno poglejte, kateri toplotni pasovi so tule vzdolž. In pozorno pomislite, katere vrste podnebja, kateri tipi podnebja ob morju sodijo v določen toplotni pas. In potem boste dobili pravilen odgovor. Katera podnebja so, opa, opa, katera podnebja so tule dol ob morju. No, to naredite, šele ko ste to naredili, potem nadaljujte naprej s poslušanjem tega posnetka. Torej, no, pa poskusimo zdaj ugotoviti, oziroma preverite sami pri sebi, če ste pravilno predvidevali. Jaz se bom tule še malo zmanjšal, da bom imel več prostora za risanje. Torej, začenši s prvim podnebnim dejavnikom, oddaljenost od ekvatorja, smo rekli, zaradi tega, ker je ob ekvatorju zelo vroče in drugič, torej je zelo vroče, je veliko izhlapevanje. Dodajmo temu še stalno moče nizkega zračnega pritiska. Smo rekli, to je tisto dogajanje, enako dogajanje kot v Afriki, dopoldne sonce zelo prižge, je zelo veliko izhlapevanja, popoldne nastajajo vsakodnevne vročinske nevihte. Tu, kjer je največ padavin, kjer je najtemnejši odtenek modre barve, je torej, ker smo vzdolž ekvatorja, ekvatorialno podnebje. Ja, bomo približno tako narisali. Zdaj pa meni tamle tehnologija od časa do časa malo ponagaja. Jaz se opravičujem, ampak takle imamo. Saj veste, torej, zakaj se gre. Torej, tu je ekvatorialno podnebje. No, potem smo rekli, tule in tule nimamo ekvatorialnega podnebja, zaradi tega, ker se nam vmeša podnebni dejavnik relief. Smo sicer vzdolž ekvatorja, ampak je manj padavin zaradi tega, ker je višja nadmorska višina, zaradi tega so temperature manjše in je manj izhlapevanja. Enaka zgodba, kot smo že spoznali na jezerskem višavju v Afriki. In tam je nastalo, saj je ekvatorialno podnebje zaradi delovanja podnebnega dejavnika reliefa spremenilo v savansko podnebje z značilnimi sušnimi in deževnimi dobami, z manj padavin in tudi z nekoliko nižjimi, sprijetnejšimi padavinami. Tule imamo na višavju eno savansko in tule imamo na brazilskem višavju drugo savansko. Hkrati tudi tule vidimo, da je svetlejši odtenek modre barve. Katero zemljepisno ime smo tule že spoznali?
Rekli smo, da tlele je la plature, če pozorno pogledate na zemljevid, vam piše na strani 133 kvadratek M13, upam, da ste opazili, da vam piše Rio, da vam piše Rio de la Plata. To pomeni reka La Plata, po njej se imenuje La Platsko nižavje, to je Rio de la Plata, takole tule gor gre, La Platsko nižavje. Na zemljevidu vam sicer tu gor piše Gran Chaco, ampak smo rekli, da je to en del popusta za letos. Torej bomo malo poenostavili, pa bomo rekli, da vse tole tlele je tudi eno tako območje savanskega podnebja. To pomeni, v bistvu imamo tri območja savanskega podnebja z nekaj poenostavitve. Ja? Če posluša to kakšen gimnazijski profesor ali pa univerzitetni profesor, se mora zavedati, da smo mi vendarle v osnovni šoli in da zato pa učenci grejo na gimnazijo oziroma pa naprej študirati, da tam zvejo točno, kako to pač je. Da se razumemo, ne? No, tule imamo še eno območje, kjer je zelo veliko padavin. Skoraj toliko kot ob ekvatorju. Ampak ga bo to potem tudi ekvatorialno podnebje. Poglejmo toplotni pas. Nikakor ne more biti ekvatorialno podnebje. Ampak sem vam namignil že prejšnjo uro, da po naključju je vse povsod ob jugovzhodnih obalah celin, kjer je bil topomorski tok in tule tle dol teče topomorski tok, nastala vlažno subtropsko podnebje. To je nekako takole tlele rečemo vlažno subtropsko. V sub. Ja, z miško je težko risati. Tako je, sem sam, da se razumemo. Zato pa poslušate, ja? Ne samo prerisovati tam. Tudi poslušati je treba. No, naslednji dve območji, tudi mislim, da bo ju enostavno določiti. To sta tili dve območji tule, kjer je zelo malo padavin, pod 250 mm. Tam je nastalo kakšno podnebje? Puščavsko, kjer je pa 250 do 500, pa pol puščavsko. Zdaj recimo, da mi tokrat ne bomo komplicirali. Če bi komplicirali, bi mogli reči, evo, tlele imamo puščavsko, katero zemljepisno ime je že tu? Planota, Patagonija. No, in tule tlele je tudi puščavsko. Katera puščava je pa tu? No, jaz sem povedal, da je to treba znati, piše tudi noter v Atlasu, velja pa za najsušnejšo puščavo na svetu, v nekaterih predelih naj že baje 100 let naj ne bi padla niti kapljica dežja. Prej puščava Atakama, puščavsko podnebje. Kaj že povzroča puščavo Atakamo? Hladen morski tok, enako kot puščavo Patagonijo. No, in tule vmes, tole svetlo območje, če bi zelo komplicirali, bi mogli reči, da je pol puščavsko, ampak ne bomo komplicirali. Včasih kompliciramo preveč, včasih pa premalo. No, takole. In potem nam ostaneta pravzaprav samo še dve oziroma tri podnebja. Dve podnebi tule ob morju. No, če ste pozorno sledili mojim namigom, če ste odpirali, no ti šment, če ste odpirali te predalčke, po katerih imamo pospravljena podnebja, potem ste bili pozorni na 40 stopinj. Na 40 stopinj južno od ekvatorja. Tu je meja med dvema toplotnima pasovoma. Zato bo v tem območju tule dol podnebje, ki se nahaja ob morju v zmerno toplem toplotnem pasu, je katero? Oceansko podnebje. Ja? In pa podnebje, ki se nahaja ob morju v subtropskem toplotnem pasu,
Nima pa nekega toplega morskega toka tu, zato da bi imel bistveno več padavin kot sicer. To je podnebje, ki ga poznamo že iz Evrope. Katero je to? No, pozorno poglejte, kaj sem narisal, če ne veste, kaj je pravilni odgovor. Tako, no pa še zadnjega lahko dodamo. Imamo visoko, mlado, nagubano gorovje Ande, ki se vlečejo tule dol ob obali, ob zahodni obali Južne Amerike. In seveda, pogovarjali smo se že o tem, da ker so Andi v tem delu, torej v tropskem pa tudi v subtropskem pasu, da pravzaprav Andi večinoma nimajo gorskega podnebja. Samo najvišji vrhovi Andov so pa res tako zelo visoki, da imajo tisto pravo gorsko podnebje. Tako da tudi tule lahko potem malo tako nakažemo, skiciramo, da tu po vrhovih Andov pa poteka tudi gorsko podnebje. Damo lahko takole G. No, oglejmo si še nekaj klimogramov, kaj nam prikazujejo, da obnovimo razumevanje klimogramov. Torej, Barcelos, ga imamo tule gor. Celo leto zelo visoka povprečna temperatura, torej če piše, tole je koliko stopinj. No, če ste ugotovili, da tam nekje okoli 27, 26 stopinj povprečna vsak dan, ste pravilno ugotovili. In kaj to pomeni dejansko vsak dan? A da je res 26 stopinj? Ne, to pomeni v povprečju, da je čez dan 35, ponoči pa 22. In še izjemno visoka vlažnost, kajti vsak dan popoldne so padavine in seveda te padavine nič kaj ne ohladijo ali pa ne osvežijo ozračja, samo še takoj, če začne zadeva izhlapevati in v bistvu ves čas je zelo visoka vlažnost, je veliko mrčesa, prenaša razno razne bolezni, skratka, enako je to ekvatorialno podnebje v Južni Ameriki, kot smo se o njem pogovarjali pri Afriki. Vidimo, da je izredno velika količina padavin, izredno velika. No, tele pri Rio de Janeiro smo rekli vlažno subtropsko podnebje, vidimo, da kar precej padavin, in dokaj visoke temperature, spet vedno moramo imeti v mislih, da so to povprečne temperature za občutek. Najhladnejši mesec v Rio de Janeiro je avgust. Zakaj pa je že v Rio de Janeiro avgust najhladnejši mesec? Zakaj ni avgust najtoplejši mesec? Na kateri celini se nahaja Rio, na kateri polobli se nahaja Rio de Janeiro? Na južni polobli. To pomeni, tam so letni časi, spomnimo se 6. razreda, ravno obratni kot prvem. No in glejte, najhladnejši mesec, ne, v Rio de Janeiro ima 20 stopinj povprečno temperaturo. Povprečna temperatura najtoplejšega meseca julija v Kranju je 20 stopinj Celzija. Toliko za občutek. Takrat, ko tiste v Rio de Janeiro najbolj zebe, ne, jim je toliko vroče, kot je pri nas najbolj vroče v najtoplejšem mesecu, ko je pasja vročina, ko so vročinski valovi in podobno. Predstavljajte si šele, kako je potem, ko je res vroče februarja in pa ja, januarja, decembra. In ne pozabiti, da pa hitro skočite šele gor. Rio de Janeiro ima 25 stopinj, to je 5 stopinj več na najtoplejši v povprečju, na najtoplejši mesec, kakor pri nam najtoplejši mesec, da pa pete še v Barcelos gor, kjer so pa še za 2 stopinji višje temperature. No, morda ste si približno pričali občutek, kakšno je res tam podnebje. Če gremo pogledati tlele še in Iquique, vidimo, da v celem letu v povprečju
3 mm padavin. In še to samo v enem mesecu. Zdaj morda lahko razumete, zakaj puščava Atakama velja za najbolj sušno puščavo na svetu in zakaj so določeni predeli, kjer res lahko verjamemo, da že večkrat 100 let ni deževalo. Tako, nekaj glavnih podnevi. Sedaj pa pojdimo, ko smo s to temo zaključili, pa pojdimo naprej na naslednje vprašanje, ki ga bomo izpostavili. Zdaj, ob tem, ko smo spoznali vrste podnebij, nam upam, da v glavi tudi že klika, kako ljudje v teh predelih živijo, posebej sem to omenjal pri ekvatorialnem, vendar vsa ta podnebja zdaj že poznamo, srečali smo jih že nič kolikokrat vse povsod po svetu. Če se jih niste naučili na pamet samo za tisti trenutek, če jih dejansko razumete, potem tudi razumete, kako se v določenih predelih živi. Pomislite sami pri sebi, katero podnebja bodo najbolj ugodna za življenje v Južni Ameriki, kje bi bilo najbolj ugodno živeti, kje po drugi strani bilo pa najbolj neugodno živeti. No, in ko ste to naredili, lahko gremo naprej. Na naslednje ponovitveno vprašanje. Kaj pa značilne vrste rastlinstva? Naravnega rastlinstva torej. Vsakemu podnebju pripada značilna naravna rastlinska vrsta. Pri ekvatorialnem podnebju je to neekvatorialno rastlinstvo ni pravilen odgovor. Ne? Nekaj druga je pravilen odgovor. Spomni se Afrike. In tudi džungla ni pravilen odgovor. Ne. Nekaj drugega je pravilen odgovor. Ja? Nač ne slišim. Tropski deževni gozd. Tako je. Pri savanskem podnebju je značilno rastlinstvo, nemogoče si zapomniti, čist butasta beseda. Nikoli mi ni jasno, zakaj so izbrali takšno besedo za savansko rastlinstvo, ki je značilno za savansko podnebje. Nobene logike tle. Potem pri puščavskem ali pa polpuščavskem podnebju puščavsko rastlinstvo, pri sredozemskem podnebju ne boste verjeli sredozemsko rastlinstvo, pri gorskem podnebju gorsko rastlinstvo in pri oceanskem podnebju pa sem te dobil, ni oceansko rastlinstvo, ne, spet tipična napaka, na katero vedno znova padete, ne, rekli smo, za oceansko podnebje je značilno naravno rastlinstvo oziroma značilna vrsta naravnega rastlinstva listnati gozd. Tako je. Dobro, no, ko smo obnovili še vrste naravnega rastlinstva, pa je res že čas, da gremo naprej na naslednje delovno vprašanje. Za danes bo to tropski deževni gozd v Južni Ameriki. Ko boste pripisali vprašanje, boste odprli učbenik na strani 94 in boste nekaj prebrali, kar vam piše na strani 94 in pa 95 o tropskem deževnem gozdu. Ko boste to prebrali, si izoblikujte, ni treba pretiravati, ne več kot dve povedi, potem bom pa še jaz nekaj razlage dodal, ker morda ni toliko izpostavljeno v članku oziroma ker je učbenik že nekaj let je minilo, odkar je bil natisnen, da vas posodobim z najbolj sodobnimi zadevami, kaj se tam dogaja. Torej, pauza in šele, ko si opravil svoje delo, nadaljuj. No, recimo, da si opravil svojim delom. O tropskem deževnem gozdu smo se mi pogovarjali že pri Afriki. Že takrat smo izpostavili, zakaj je tropski deževni gozd tako zelo pomemben. Rekli smo, da gre dejansko za pljuča naše zemlje. No, in da 2 pljučni krili planeta zemlje se dejansko nahajata v Južni Ameriki.
Tam se nahajata dve tretjini tropskega deževnega gozda na planetu Zemlja. Ena slaba tretjina se ga nahaja v Afriki, ostalo pa potem nekaj procentov pa še drugje po svetu. No, in če gre za pljuča našega planeta, pomeni, če ta pljuča nehajo delati, če bodo poškodovana, potem bo cel naš planet težko dihal oziroma imel s tem v zvezi čutil posledice. In mislili bi si, da se v Braziliji, v kateri leži večina tropskega deževnega gozda v Južni Ameriki, da se v Braziliji tega zavedajo. Vendar spet smo tu pri težavah sistema kapitalizma, kjer ljudje v glavnem gledajo samo na svoj denar. Ne da bi hvalili socializem kot njegovo nasprotje, kajti ima pa druge še bistveno težje probleme, ki jih bomo spoznali naslednjo uro na primeru južnoameriških držav, ampak ne, kjer je boj za denar, tam je pohlep, za vsako ceno, tudi za ceno celotnega planeta. Kaj to pomeni, ste prebrali v učbeniku. Da je Brazilija nekoč dobesedno spodbujala močno izsekavanje tropskega pragozda oziroma gozda. Zaradi pritiskov svetovne javnosti, da alo, kam pa diha, če boste vi vse posekali, in potem so jim tudi dali določene finančne spodbude, so o tem razmislili in saj naj bi ga zaščitili oziroma prepovedali njegovo izsekavanje. Vendar pohlep je neizmeren in Brazilija je nepredstavljivo ogromna država. In te površine gozda so nepredstavljive. In seveda Brazilci, nemogoče je ves čas nadzirati, kaj se v tem gozdu dogaja, zaradi tega so se mafijske združbe dobesedno lotile izsekavanja tega gozda ilegalno. In to lahko oni cel teden tam sekajo, pa v tem času živa duša ne bo vmes prišla, kaj šele kakšna policija, da bi jih zaustavila. In seveda s tem škodujejo celotnemu človeštvu. Potem, ko bo zmanjkalo kisika oziroma ko se bodo podnebne razmere tako zelo poslabšale, me zanima, a se bodo tiste dolarje, ki ga od teh izsekavanja gozda dobijo, si bodo kam zataknili? V pljuča? Težko bodo z njimi dihali, ne? Ampak seveda na to ne mislijo, ne. Popolnoma neodgovorno se obravnavajo, obnašajo, seveda pa tudi vsi tisti, ki sodelujejo v teh mafijskih poteh, ki potem tovrsten ilegalno izsekan les kupujejo. Zdaj, lansko leto ste pa morda, če spremljate kaj poročila, ste pri poročilih slišali, da so se dogajali ogromni požari. Morda ste si bolj zapomnili Avstralijo, kajti ravno takrat smo se v Avstraliji malo potisnili, sicer smo se pogovarjali v Avstraliji, vendar je bila podobna zgodba tudi v Južni Ameriki, tudi v Braziliji. Od teh požarov, ogromno požarov je divjalo po tropskem deževnem gozdu in kar malo nenavadno je, da če je tropski deževni gozd, če je tam toliko padavin, vlage, kje so vsi ti požari prišli. In žal, poglejte, sklepa se oziroma domneva se, da je bila večina od teh požarov podtaknjenih. Zakaj? Spet zaradi pohlepa, spet zaradi denarja. Podtaknili so jih omejeni ljudje ali pa slabo izobraženi ljudje. Tako da tu se spet ponovno vračamo k pomenu šole. Ti ljudje namreč v svoji omejenosti, butastosti ali pa neizobraženosti enostavno pred sabo so imeli samo denar. Ma briga nas, če vse to pogori, potem, ko bo pogorelo,
bomo mi tu naredili njive, bomo mi tu naredili hiše. Do takrat pa ne smemo, zato ker gozd raste, gozd je pa država rekla, da ga ne smemo sekati. Ampak, če gozd pogori, bomo pa mi tale zaslužili s tem zemljiščem tule. Seveda povsem po eni strani neodgovorno razmišljanje, po drugi strani pa povsem butasto razmišljanje. Kaj ti ljudje, verjetno zaradi slabe izobrazbe, enostavno niso dojeli, da tam je ekvatorialno podnebje, tam dežuje vsak dan in da se hranilne snovi izprti po enem letu že v takih podnebnih razmerah, to besedno izperejo ven. Da jim bo sicer prvo leto nekaj tam zraslo, naslednje leto pol manj, tretje leto pa nič več. Spomnite se selilnega oziroma požigalnega poljedelstva v Afriki. Vsake 3 leta se plemena selijo, požgejo en kos gozda, zato ker po 3 letih se prst povsem izčrpa. Vendar niso ta afriška problema, plemena problem tropskega deževnega gozda. Problem so neodgovorni ljudje, ki jim gre se samo za denar, samo za dobiček in izsekavajo, ilegalno izsekavajo ali pa požigajo ta gozd, zato ker jim je pred očmi samo denar. Koliko je pa, so pa vredna človeška življenja, koliko je pa vredno zdravje, tega se še posebej zdaj zavedamo, ne? Tega pa ne more noben denar kupiti. Tako in s to temo za danes zaključujemo. Ostanite zdravi, bodite pozitivni in vse bo v redu. Nasvidenje do naslednjič.